Kot kandidatka se bo v Ljubljani borila z vsemi ostalimi. Martina Valenčič, dobro jutro. Dobro jutro. Tale ideja se mi zdi tudi zelo, zelo zanimiva. V parku Zvezda, da bi naredila za 200 parkirnih prostorov za avtodome. Zdaj sicer vidimo turiste samo po centru Ljubljane s fotoaparati, slikajo zgolj Tromostovje, Zmajski most, to je pa tudi vse. Na žluzga ne slikajo, to je velik problem, ne, v Ljubljani, da slikajo samo Zmajski most, ne. Tako. To je velik problem. Turisti ni nič drugega ne slikajo. Ne? Sicer bi lahko greste na mojo internetno stran za mala.si. Je pa več fotografij tam. Fotografij, tako bom rekla, je gor tudi v časopisa Delo, kjer imam delno predstavljen moj program. Ostanva, Martina, pri tej težavi, da turisti samo... Zmeni se zdi velik problem, da slikajo samo Zmajski most. Ne? Kaj bi naredili glede tega? Kaj bi morali še slikati v Ljubljani? Vete, turisti? Podrobnosti se zdaj sicer ne bom spuščala. Ampak meni so podrobnosti zelo všeč. Kaj bi recimo še slikali? Kaj bi še slikali? Kaj bi recimo še? To so podrobnosti, tako da jaz ne bom o tem govorila. Potem večje stvari treba slikati. A lahko počakate, da povem. Tlele pa poudarjam tudi cerkve, da morajo biti samostojne, oziroma jaz nimam kakršnekoli... nimam proti nobeni religiji. Ne? Je pa tako, da Vatikan, pol muslimanske vere, pa tako naprej iz tujine, ne bo postavljal sem noter svojih ljudi, ampak bodo mogli dati vsak posebej tisti od glavnih izjavo. Izjavo, da bodo suvereni. Drugač ne bo šlo. Ja, tako da drugo, kot je tlele, zraven dajem poudarek tudi na ženskah, da morajo biti enakopravne. To jaz tudi dajem, velik poudarek dajem tudi jaz na ženske. Ja, da morajo biti enakopravni moškim in bodo tudi one. A niso? Ne, niso, ker ne smejo mešvati, zdaj bodo lahko, ko jaz postanem žbog. Zdaj imam jaz ene par kratkih vprašanj, pa bi prosil tudi za neke take kratke odgovore, če lahko. Greva? Zanima me, so nekateri dogodki, ki so do sedaj bili, pa se ljudje sprašujejo, ali bojo še naprej ali ne. Zdaj me zanima, kaj je z Lentom, a letos bo? To ne vem, ampak kar se tiče dogodkov tu po Ljubljani, jih bom več organizirala. Jih bo še več? Tako. Se pravi, za Lent pa se še ne ve, a bo ali ne bo? To ne vem. A se bo kaj naredil Štajersko avtocesto v mestu? Ja, zdaj, kar se tiče Štajerske avtoceste, to je treba imeti veliko denarja. Je pa tako sicer, da... Se mesto občine Ljubljana ga kar nekaj ima, ne? Ja, nima. Ampak Štajerska avtocesta v mestu je problem. Ja, verjamem, da je. Marsikjer je, ker so vse luknaste ceste, je pa... Kar povejte. Pred volitvami kandidati, vem, da hodite na razno razne dogodke, se srečujete s svojimi volivci. Zanima me, če ste vi šli na obrezovanje stare trte. Na ta dogodek? Ne, nisem. Ne, ok. Če bi lahko premaknil chemtrailse iz Slovenije, kam bi? No, to so čist brezvezna vprašanja, kar mi jih zdaj postavljate. Hvala lepa in Hvala. Veliko sreče. Hvala tudi vam. 5 do 9. Radio 1.